Daša, Gitica je Gopin, potem njen najboljši prijatelj Matic Anže Gorenc, potem so šolci Žak Župan Galomič, Erik Fevžar Maksimovič in Jan Gabršek. Neža Svolinski, ki ga njeno sestro, je mogla žal ostati doma in se učiti za test biologije, kar se tam mladi popolnoma razumela, ne? So pa zgodi začeli s testi biologije. Ja, šola se je začela. Od starejših igral bo še Jana Zupančič, ki igra vlogo mame, potem pa še Peter Bratuša in pa Špela Ljubičnih oblak. Prvi je režiser filma, druga pa soscenaristka. Tako da ekola, cela vrsta se nam bo pridružila po filmu. Tako da vas lepo vabimo, da ostanete po filmu še z nami. Ne samo zaradi pogovora in zanimivih vsebin, ki sledijo, ampak tudi zaradi nagrad. Mi bomo tudi eno tako bogato nagrado igro, tako da vabljeni, da pozorno spremljate film, ker se bodo odgovori na vprašanje skrivali ravno tam. Po filmu pa bo sledila tudi ena taka zakuska, tako da prijazno vabljeni, da ostanete z nami. Boste ugotovili, kaj smo vam pripravili. Z nami pa je tudi organizacija logout.si. Zunaj ste videli njihove plakate, mogoče ste kakšni vzeli njihove broške, tisti, ki ste bolj med prvimi prišli. Zunaj pa so tudi njihovi letaki. To je organizacija, ki se ukvarja z internetno odvisnostjo. Boste videli, zakaj smo jih povabili. Kaj več o njih kasneje po filmu. Zdaj vam lahko samo še zaželimo prijeten ogled in pa se vidimo zatem. Hvala. Čudovit aplavz za čudovit film. Lepo pozdravljamo tako številčno ekipo tukaj v Domžalah. Torej, po aplavzu sodeč, vam je bil film všeč, je tako? Ja. Ok, super. In zdaj boste imeli priložnost, da boste kaj v filmu vprašali tudi Jano Zupančič oziroma Špelo, pardon, Levičnik oblak, oblak, kako je prav, ja? Špela je bila scenaristka filma, ne? Potem imamo tukaj le Matica oziroma Anžeta Gorenca, ja? Potem je z nami tudi Žak Župan Galomič, ki je igral sošolca, glavno igralko Taro Mihal Dolčič. Ja? Potem je z nami tudi Gitica Jakopin, ki je igrala sestrino prijateljico Daša in pa režiser Peter Bratuša. Za vse je še eno poznalo. Pa predlagam, da najprej mogoče damo besedo kar Tari, glede na to, da je zvezda tega filma.
Tara, kako se je videti na velikem platnu? To je nekaj neverjetnega, ful dobro. Ja? Sem imela tremo recimo pred tem, preden si prvič videla film tako na velikem platnu. Ja, zaradi tega, ker nisem videla, pač kako se bom odzvala, pa sem, da vidim sebe na platnu. In si zadovoljna? Ful. No, lepo. Če ima kdo kakšno vprašanje iz publike, lahko kar digne roko, pa imamo tamle mikrofon, ne, če se ne motam, pa lahko vprašate. Torej, a je kakšno vprašanje za Taro, mogoče že zdaj? Ali pa za koga drugega? Ja, izvoli. Lahko tudi kar na glas poveš, pa to najbrž čisto vedno. Aha, a si slišala? Ja, mislim, jaz sem se odločila, da grem na to audicijo, kaj je 2. septembra na kitarska. In odločila sem se zato, ker me je pač mami vprašala, če bi šla na audicijo. In sem že prej igrala v enih parih reklamah in sem rekla, da ja, zakaj pa ne, da je to pač super, ne? Tako da je to. Ok, hvala. Kaj pa ti, Kitica, si imela že kakšne izkušnje z igranjem prej? Ne, ker nisem imela še nobenih izkušenj in tudi. Moja mami najda to audicijo, sem se povedala. Aha, se pravi, Peter, ti z mamami komuniciraš, ali kako pa je to? Ne, je pa res, da smo naredili to audicijo tudi preko Facebooka, ampak na malo drugačen način, kot se audicije delali na filmu, se pravi, na pravilni način. Se pravi, da vsi otroci, ki so prišli na audicijo, so najprej z mamami oziroma starši, so morali priti in podpisati, da se me starši strinjajo s tem, da otroci postopijo. Da še povem ena zadeva, je bila ogromna audicija, brat. Pogledali smo 1700 otrok, ki je bilo za to se skupaj kar moramo vlako, vem, da je kar težko že tudi gledati to, tudi videti. In potem se tudi pravilno odločiti. Ampak meni se zdi, da smo se kar pravilno odločili, a ne? Dobra istočnica, ne? Kako to, da ste v film vključili to tematiko internetne nevarnosti? Zato, ker mislim, da je starši, ki smo rojeni v tem času, ko še ni bilo interneta, se zelo dobro zavedamo nevarnosti, ki so, pazi, kako govoriš s cesto, da avtor bo vozi, ampak to, kaj pa postaja na drugi strani neta, pa mogoče mi ne vemo. Ne? Otroci bolj vladajo celo zadevo, mogoče kakšne druge stvari ne vejo. In to se mi zdi, da je neka tema za nek pogovor o problemih, ki obstajajo na nekaj. Ne. Špela, vi ste tudi najbrž veliko na to temo raziskovali in vključevali tudi strokovnjake, če sem prav obveščena. Ne. Kako je potekalo to snovanje v bistvu v filme? Ja, tema, tako kot je rekel Peter, je absolutno aktualna. Da bi se pa še bolj spoznala, sva naredila kar precej raziskav in govorila sva tudi z resničnim inšpektorjem, to je gospod Toni Klančnik, ki je bil zdaj v Hagu, pravzaprav na tem mestu, ampak je takrat raziskoval spletno zlorabo mladostnikov in nam je seveda povedal cel kup primerov. In ta primer v filmu je realen primer in na žalost eden iz bolj milih. Tako da, ob vseh teh resničnih primerih se nam je še toliko bolj zdelo, da je pomembno, da o tem spregovorimo. Seveda film ne more podučevati, tudi nima namena. Namen je zares, da samo nakaže temo. V to tematiko pa zares potem poskušamo obdelovati na šolskih projekcijah z izobraževalnimi delavnicami, ki jih pa organizirata in vodita self.si in Codeweek. Tako da mislim, da je ta, tako vse skupaj pa potem dobi en tak prav. Super. Ja, lahko na tem mestu omenim, da bojo dejansko potekali po filmih, po šolskih projekcijah, filmov, delavnice, a ne, prav na temo internetne varnosti, tako da lahko tudi vaši učitelje o tem obvestite in jih povabite, da se udeležite kakšnega takšnega dneva dejavnosti. Zdaj pa Matic je bil pa tisti hacker v filmu, ne, a si tudi sicer zelo računalniško, kako bi rekla, aktiven pisme? Jaz nimam računalnika. imam pa zato pač telefon. Tako da vsaj prek telefona shekaš? Ampak, v bistvu, nič ne hekam.
kaj pa recimo uporabljaš telefon? Kaj je tvoja najljubša dejavnost? Ne vem, pač. Igrce. Okay. A je mogoče kakšno vprašanje iz publike za naše igralce? Ja, izvoli. Dobro bo komentiral. Žek? Dejansko že razmišljal o temu. Mislim, mi upamo, da bomo dobili čim več ogledov na ta film, upam, da bo tudi vam všeč. In ja, super bi postremati tudi drug del. Pravi, ti je bila taka dobra izkušnja tudi. Ja, full-over. Ja, kaj ti je bilo recimo najljubše pri samem procesu? Ja, prvič je bilo pač zame izkušnja, da sem bil v filmu in pač najboljši tisti jutrni del, ko priješ v masko ali te se lepo poskrbijo za te. Pač ti sad sediš na stolu. Te bi še zakon izbežilo. A res? Ja. A pa tudi zajtrk ti dajo požličke. Ne, to še to. Ampak ste imeli dobro prehrano. Ja, ja. Ker v filmu je tudi hrana zelo pomembna, res bomo pazili. Zdaj za mamo, ne? Pa res smo videli, kaj je jedla, kaj je počela tam pa. Mama se vrne v drugem delu. Super, Jana, kako je bilo sodelovati s tako mlado ekipo, s temi, oziroma kako ste vi pravzaprav snemali, kako ste bila tisto prisotna na snemanju? Ja, pač mama dosti hitro odpotuje. Z mladimi pa ne moram reči, da je kakšna bistva razlika. Pač vsi so zelo dobri, zelo so bili pripravljeni, tako da fajn je delati. Pravi kolegi. Jaz predlagam, da se zdaj posvetimo naše nagradne igre. O, Jure, pozdravljen. Tole pa presenečenje. Kot že rečeno prej, ne, smo vam pripravili ene take ljušne nagrade in naši mladi igralci so pa za vas pripravili ena taka nagradna vprašanja, zelo zahtevna, da moram reči. Tako da jaz predlagam, da kar... Ja? Ja. Medtem, ko boste pa vi odgovarjali na nagradno vprašanje, bi pa jaz, ker vem, da je Peter včasih snemal oddaje v hrani, bi pa jaz povabil, da nam speče par palačink. Ste za? Ja! Ja, Peter, peti sem gor. Ja, jaz sem vse zadnji potrej. Zdaj so bila spira mnogo boljši od mene, jaz sem pa vedel, da se nekaj tiče. Prva vene rada nikoli. Čak, se bomo mogli tehniko najbolj sposobiti, veš? Ampak medtem, ko mi dva to dela, evo, Lučka, ti mirno dele naprej. Ok, pa bomo začeli kar tukaj z Gitico. Gitica ima za vas pripravljeno vprašanje. Ko bo vprašanje povedala, vi zadržite odgovor zase, dvignite roko in ona bo izbrala potem nekoga, ki bo odgovoril na vprašanje, ok? Izvoli. No, moje vprašanje pa je, če slučajno veste, pri kjera aplikacija so se mi prijavili na ta amerikanski tečaj? Pa vi kaj ti odgovor? Ja. Če. Ja, vredno. Bravo.
pravo, Helena izvoli, evo, ena vrečkica, v vrečki vam lahko povem, kaj se skriva, majčka, plakat in pa obesek za ključem. Zdaj pa je na vrst... Ljučka, da vsak prekinem, mi smo uspeli elektriko priklopiti. Aha, ok. Ni še dovolj vroče, Peter, vidite, da še v življenju ni teko poročil. Špel pa je, da bo pomagal, tako da... Milijon six-packa, ok. Kaj nadaljujte, bomo vroče. Tako nadaljujemo, ok, hvala. Evo, nadaljujemo z nagradno igro. Žan, izvoli, imaš vprašanje? Žak, pardon. Ja, moje vprašanje pa je, koliko nas, koliko... pač s te tolpe, vključno z mamo, je tekel pred psom. Pomislite, ker tukaj je tako strik. Prva mislim, da je roko dvignila, da je v črni, tretja vrsta, čist levo. Aha. Povej. Trije. Trije, ja. A je pravilo eno dvoj. Ok, bravo. Čestitke. Dobro, Matic. Ne, Anže, pardon, Matic, ali pa vprašal, kje sem skrival telefon? A, s telefonem vam ne bom izprat. Če se pa telefon? Vse načine, do plači, imamo pa zdaj prav. Ok, dajmo, čakaj, jaz te bom vse. Pridi, Boris, ne? Ne, Andrej. Ne, Boris. Kako ti je ime? Andrej Martin. Andrej Martin. Čestitke. Jure, še eno... Kako gre? Pa načinka je noter, malo imamo težave, ker očitno je slaba elektrika. Je to malo noter. Ampak bo, gremo. Potem pa lahko še en izdiv, ne? Lahko še en izdiv. Še nekomu drugemu. Ja, samo malo. Še nekaj smo vam pripravili, ne? Da ne boste samo Peter matral. Imamo pa tukaj leži... Ta nam je ful poznala. Ljučka povedala, kaj to. Kaj misliš, da je? Saksofon. Tako je. Saksofon smo pripeljali. Zdaj ne vem, Tara, kako je zgledalo v bistvu to igranje saksofona? Si ga res igrala? Ne. Na naši igrali? Ne, ne znam. Saksofona, ampak smo pa... Mislim, jaz sem se rabila naučiti samo, kako držati prste pa take stvari, tako da... Odlično, to nam lahko pokaže. Kako sem zabila? Mogoče pa kdo iz publike zna igrati saksofon. A ga znaš saj se staviti? Probaj, no? Ja, lahko. Dajmo probati. A zna, da ga što igrati saksofon, mogoče? Lahko kdo igra saksofon, pride tudi pomagati. Vidi, saksofon je razstavljen, zdaj pa odpremo tako. Aha. Lahko ji pomagate, seveda, so igralci. Sama. To za čisto. Stara pravi, pa sama. Stojna ženska. Mogoče ta del ti še znak je prav.
kdo igra saksofon v publiki? Aha. A tudi? A, evo, ne grem. To je lahko nekaj razstavka, ne bude pospreka. Ja, ja, well, da bi pa če bo prav obrnila. Jeziček se pa tukaj noter še skriva, bravo. Sama Lučka, ne pa, Peter bo probal flipat palačinko. Čestitke, pa to spadite, da je da sem naučil do naslednjič. Drugače pa brez skrbi, imamo tam profesionalne pekače pa načinjičko. Evo, kako gre? Hvala, Oh,
čakamo na samostojno glasbeno karijero. Zorno. Ampak zunaj vas tudi čakajo palačinke. Ampak ne še večer. Jaz bi se strašno rad zahvalil ekipi, ki se nam je pridružila tako veliko število. Še enkrat pohvala za film, tako da predlagam, da nam še en aplavz. Priporočite film prijateljem, pridite ga gledati še enkrat, če vam je bil všeč. Zdaj pa, da pa rečite, da je ekipi hvala.